Vešu, meni, pa pravi, a ti kaj veš o Peroga? Jaz sem rekel, o Peromu vem, zaradi tega, ker ne obstoja sem v Sloveniji, ne sem obstoja eno Perovo, ampak imate Perovo pri Grosupnem. Sem rekel, jaz sem pa vodil, ne vem kolik let, narodne noše v Beljak, na tisto povorko, v Beljaško. In kada se je bilo prosto, sem se jaz sam sprehodil po mestu v Beljaku in sem šel gledat baročno cerkev v Beljaku. Po pa vprašam po nemško, seveda, gospa sem rekel, a je to še zmeraj Beljak? O, ona je pa rekla, naj, das ist Vorstadt Perau. To se pravi je Perovo tudi zdaj. In moj oče je pa takrat za Perovo rekel, to je keltska beseda, tukaj je, Kelti so imeli eno ali naselje ali nekaj je bilo, da je ostalo po Keltem. In zdaj, ki je ta organizacija tukaj za to prostravo, sem rekel, veste, lahko je keltsko ime je sigurn baza, lahko je Perau, lahko je Berau, lahko pa je Gerau, ker vem, da sem kot partizan hodil čez vas v Gorskem Kotarju Gerovo, to je Gerau. No, da, s takim stvari se še danes pred 95 letih bilo.